Karizmatičen vodja, direktor in menedžer. Eden od ljudi, ki mi je začel odpirati glavo, izredno korekten, me opozarjal, me seznanjal z mnogimi ljudmi. Tovariš Kržišnik, ves skoraj res ne treba predstavljati našim gledalcem v Sloveniji. Zelo mogočna osebnost. Zoran je bil nesporni lider. Knjiga Manager da sem, predstavlja zgodne obdobje delovanja Zorana Kržišnika, slovenskega umetnostnega zgodovinarja, dolgoletnega v bistvu direktorja Moderne galerije in soustanovitelja Ljubljanskega grafičnega bienala. V knjigi sem Kržišnika skušal predstaviti kot pionirja kulturnega managementa pri nas, kot v bistvu prvega menedžerja na likovnem področju, ki si je nekako sistematično prizadeval upeljati slovenske umetnike na zahodno likovno prizorišče. Rojen pred 101 letom je mladost preživel v Žirovnici na Gorenjskem, v svojem rojstnem kraju, nato pa se je presedil v Ljubljano, kjer je obiskoval Realko. Čeprav ga je v bistvu sprva nekako bolj vleklo v naravoslovje, je sledil svojemu dobremu prijatelju, kasnejšemu umetnostnemu zgodovinarju, slavnemu konzervatorju Marjanu Zadnikarju in upisal jeseni leta 41 študij umetnostne zgodovine na Ljubljanski univerzi. Kot mnogim drugim v tistem obdobju druge svetovne vojne je tudi Zoranu Kržišniku prekrižala načrte. Bil je kmalu po italijanski okupaciji eden prvih internirancev in je v Gonarsu in ostalih italijanskih taboriščih preživel več kot leto in pol. Po vojni je Zorana Kržišnika pot najprej peljala v glasbo, s katero je bil nekako povezan že od mladih let. Na povabilo Bojana Adamiča, slavnega slovenskega glasbenika skladatelja, je Zoran Kržišnik začel pevsko kariero na ljubljanskem radiju v okviru slavnega plesnega orkestra današnjega Big Benda RTV Slovenija. Kljub uspešnim v bistvu začetkom v glasbi se je Kržišnik na koncu vendarle odločil za nadaljevanje kariere na področju, za katerega se je med vojno tudi že začel izobraževati, torej na področju umetnosti, umetnostne zgodovine. Študij je sicer dokončal v začetku 50-ih let, se pa je že prej zaposlil v Moderni galeriji, instituciji, s katero je potem ostal povezan neločljivo praktično 30 let. Najprej je treba vedeti to, da sva z Zoranom Kržišnikom bila kar 20 let na razen. In stanovali smo vsaj mi na Črnučah. In smo se v dijaki vozili v nižjo gimnazijo in potem na učiteljišče jaz s trolejbusom. V Štoštah je pa bila ena vila in ob tej vili je mnogokrat stala prekrasna žaba Citroen. In seveda nas, mladeniče, je zanimalo, čigava je ta žaba, ker to je bila takrat velika atrakcija, imeti žabo. No in tako smo zvedeli, da je to žaba od direktorja Moderne galerije, niti nismo vedeli, kako se piše, ker je imel tam ljubezen. Institucija je bila takrat Moderna galerija namenjena seveda slovenski sodobni umetnosti, še takrat še posem v povojih, tako fizično kot v programskem smislu, torej v smislu neke razstavne politike, zbiralne politike. Se pa je nekako dalo že v tistem obdobju začutiti, torej nekje v začetku 50-ih let, da bo eden glavnih ciljev slovenske likovne scene in seveda predvsem Moderne galerije postala ta želja premostiti neko praznino, ki je med slovenskim in mednarodnim prostorom nastopila seveda kot posledica druge svetovne vojne in prvih let povojne izolacije. V
sredi 50-ih let je ambiciozna likovna srenja v Ljubljani na čelu z Zoranom Kržišnikom nekako začutila priložnost za to mednarodno povezovanje, ki ga je nastavila v preteklih nekaj letih, dvigne na nek višji nivo. Stik z Zahodom je čedalje boljši in čedalje večji. Po eni strani Jugoslavija je ena od prvih komunističnih držav, pa prva, ki na to odpravi ta vizumski sistem za kakršnokoli potovanje v tujino v začetku 60-ih let. Jugoslavija je višek delovne sile, če smemo temu tako reči, izvozi na Zahod. Sredi 50-ih leta 55 natančneje se je razvila ideja o organizaciji mednarodne razstave grafike v Ljubljani. Njegova ideja je bila, jaz grem v Pariz, zdaj bom tam, imam dva Slovenca, Zorana Mušiča in Venota Pilona. In one dva poznata veliko likovnih umetnikov. Jaz ju bom prosil, da me seznanita s čim večjim, da jim predstavim našo idejo in da skušam dobiti kakšen grafični list od njih. Stvar je izjemno zafunkcionirala. Vsi so mu pomagali, celo do tajnika, slavnega Picassa je prišel, ki mu je obljubil, da bo poslal grafiko na prvi bienale. Že po prvi v bistvu uspešni, zelo uspešni ediciji tega leta je bilo nekako logično, da se bo projekt nadaljeval in razvila se je vizija o Ljubljanskem grafičnem bienalu, bienalu, ki se od leta 55 odvija še danes vsako drugo leto. Bienala je v bistvu postal kmalu po ustanovitvi eden od simbolov tega jugoslovanskega kulturnega političnega odpiranja v svet. Kot informacija o nekem svetovnem likovnem dogajanju pa je bil seveda neprecenljivega pomena za likovne umetnike, drugo zainteresirano in seveda splošno javnost, ki je bienale v trumah obiskovala. Prvič, ko sem na izraz menadžerstva v kulturi na leto, je bilo ob drugi polovici 50-ih let, ko je seveda ta pojem uporabil eden od vodilnih politikov, ampak tiste mlajše, malce bolj liberalne generacije, Stane Kavčič. Govoril je, da je morda neposredno financiranje lahko nadomestiti tudi z menadžiranjem v kulturi, kar pomeni, da rabiš dobro ekipo organizatorjev kulturne ponudbe, ki bi na to nadomestila izpad, ki bi ga vlagali neposredno v profesionalno ekipo. Problem, torej je šlo že za nekakšno zavedanje, da je treba drugačno organizacijo dela v kulturi imeti, ker je treba pravzaprav tudi to malce podvreči neki ali tržni ali bolj organizacijsko dovršeni logiki, je pa seveda ta problematika vedno takoj trčila s problemom ideološko-političnega sistema in konteksta časa, v katerem smo živeli. Kržišnik, ki se je uveljavil kot vodja organizacijske ekipe Bienala, je izjemno spretno v tistem obdobju pridobival zelo potrebno seveda finančno in nekako politično podporo bienalskemu projektu. On je gotovo imel v politični, v skriti politični hierarhiji izredno visoko pozicijo. Po njegovi zaslugi in zaslugi strokovnih sodelavk v organizaciji Bienala so v Ljubljano v tistih letih in v nadaljnjih desetletjih prihajali največji svetovni mojstri grafike, pa tudi pomembni kustosi, kritiki, galeristi in drugi pomembneži iz tujine. Če se spomnim za goste, tudi žirija, ki je prihajala, je bila v skrbi na nas, na Miki Briški, ki je tudi govorila ogromno jezikov in pa jaz v glavnem sem jih sprejemala. Po žiriji ponavadi smo šli vedno k Džamoni v Versar, to je bil en izlet, drugi izleti so pa včasih bili pri Berniku, ko je zgradil svojo hišo, smo imeli tam tudi včasih piknike in pa seveda v hiši od Zorana Kržišnika v Žirovnici. K
Kržišnik je pozorno spremljal dogajanje na tem svetovnem likovnem prizorišču, ki se je takrat v tistem obdobju po drugi svetovni vojni zelo hitro spreminjalo, prilagajalo in modificiralo. In na podlagi tega svojega poznavanja oziroma uvida v ta svetovni sistem razvil neko zelo natančno premišljeno strategijo umeščanja slovenskih umetnikov v ta tuji prostor, neko zelo natančno menedžersko strategijo. Zelo trdno je verjel v kakovost jugoslovanske umetnosti, slovenske umetnosti in je nekako razumel in hotel nekako tudi dopovedati slovenski javnosti, da ta lahko brez zadržkov stoji ob boku najpomembnejšim tujim tokovom francoski, italijanski, ameriški umetnosti. Ni pa se mu po drugi strani zdelo, da je ta kakovost na razstavah v tujini strani jugoslovanskih organizatorjev dovolj jasno izpostavljena. Zdelo se mu je, da mora Jugoslavija v tujino pošiljati res samo najkvalitetnejše umetnike, nek elitni izbor, ki jih mora potem tudi izdatno podpreti, nekak menedžersko omrežiti. Imel je kontroverzen sloves zaradi tega, ker kdo, kogar ni maral, ta ni vstopil v elito njegovega jugoslovanskega izbora umetnin in pa umetnikov, ki so lahko prezentirali svoja dela ali pa ki so lahko razstavljali v tujini. Seveda je imel pa tudi težave, ne? V taki situaciji, ko si ti ne samo nacionalno močen, ko si ti močen mednarodno, ko te vsi te krogi, zlasti krogi, ki so za grafiko skrbeli, strokovnjakov, direktorjev, je bilo hudo to, da ni mogel vseh spraviti ven, ampak da je delal na afirmaciji tistih, za katere je on smatral, da so kakovostni. In v tem smislu so bile večkrat v politiki izražena na raznih komisijah in tudi v kakšnih člankih očitki, da favorizira samo neko skupino. Zoran Kržišnik si je od 50-ih let dalje zelo prizadeval, da bi v jugoslovansko javnost nekako vnesel to idejo in prepričanje, da je razvit umetnostni sistem nujno povezan tudi z razvitim umetniškim trgom. Sicer je v tistem času grafika kot nek zaščitni slovenski znak v tujini začela pridobivati neko prepoznavnost, kar je Kržišnik hitro opazil. Odločil se je, da uvede izraz Ljubljanska grafična šola, ki ga še danes nekako uporabljamo za grafiko od nekako konca 50-ih let naprej. Izraz pa je Kržišnik nekako zastavil kot neke vrste blagovno znamko, ki naj bi v tujini še povečala možnosti za preboj slovenskih umetnikov. Kržišnik je tisti, ki poznava zahod in ki poznava domačo situacijo. Kulturnik ne more pač živeti od bohlonaj, ampak ga je treba za njegovo delo plačati. In če je slika posameznega slovenskega umetnika na Zahodu ali pa v Ameriki doživela višjo ceno, zakaj ne bi jo tam prodali, če pa vemo, da so odkupne možnosti doma bistveno bolj omejene. Leta 62 je najverjetneje prvič potoval tudi osebno v ZDA in ob povratku v intervjuju povedal, da čeprav ameriško občinstvo ne pozna dobro jugoslovanske umetnosti, je absolutno začutiti neko zanimanje za spoznavanje te umetniške krajine. Direktor galerije slikar Mrak s svojim pomočnikom Kaplan končuje zadnje priprave. Leta 1967 je v New Yorku v Ameriki prišlo do zanimivega projekta in sicer otvoritve galerije Adria Art. Na prvi razstavi so zbrana posebno kvalitetna dela 32 umetnikov iz cele Jugoslavije. Naj vam jih nekaj naštejem. Bakić, Batić, Bernik, Bolka, Čelič, Čarne, Debenjak, Džamonja, Gliha, Horvat, Ivanicki, Jemec, Kregal, Luketić, Makuc, Meško. Po
Povabili so okrog 400 ljubiteljev likovne umetnosti, kritikov in možnih kupcev. Večina del je prispela sem iz domovine. Prireditelji navajajo v prospektu, da so avtorji, ki jih tukaj predstavljajo, zlasti pomembni in zanimivi kot ambasadorji raznih smeri v jugoslovanski likovni umetnosti. Pravzaprav eden od zelo razveseljivih dogodkov zadnjega časa, ker se s tem naša umetnost nekako direktno postavlja na sam teren, to se pravi tam, kjer bi že najbrže zdavnej morala biti, da ne bi zamudila marsikatero lepo priložnost, ki jo najbrže je. Jugoslovenska likovna umetnost v Združenih državah ni nepoznana. Nekateri so prijeli laskave kritike in recenzije. To pa je bilo tudi vse. Odkupili jim niso ničesar. Žal pa Adria Art Gallery kljub tem velikim naporom za njeno delovanje ni zdržalo dovolj dolgo časa. Nažalost se je zaprla že jeseni leta 1968. Izkazalo se je namreč, da ni imelo pravega takega vsakodnevnega vodanja menedžerskega ustroja in zato tudi ni moglo ustvariti seveda dovolj velike baze obiskovalcev in potencialnih kupcev. Kljub neuspehu z Adria Art Galerijo pa težko rečemo, da so bila pozna 60-ta čas nekega neuspeha. Nasprotno, ob koncu 60-ih lahko ocenimo, da so bile v bistvu glavne smeri prodiranja slovenskih umetnikov v tujino že utrte. Leta 1969 je Kržišnik začel oziroma izvedel še en projekt in sicer ustanovitev nekakšne umetniško-menedžerske skupine Grupa 69. Zelo so mu bili hvaležni, zlasti te okrog grupe 69, da se je tako silovito angažiral za to, da so prodirali v svet. Člani grupe 69 so bili že uveljavljeni umetniki, med drugim Andrej Jemec, Janez Bernik, Bogdan Borčič in drugi. Kot občasni gostje te skupine pa so sodelovali tudi nekateri mlajši umetniki, med drugim Metka Krašovec, Goraš Čefran, Gustav Gnamuš, Boris Jesih in drugi. No, potem se film spet zavrti naprej. Leta 1973 sem jaz nenadoma postal predsednik izvršnega odbora Ljubljanske kulturne skupnosti. In to je bil potem pač razlog, da sem jaz moral začeti operativno komunicirati z Zoranom, kadarkoli je bilo kaj vezanega na moderno galerijo, na probleme, sva se dobila, imela sestanke in skozi to najno srečevanje je nekako prišlo do izjemno dobrega kontakta, razumevanja in nenadoma sva začela sodelovati ne samo na relaciji predsednik kulturne skupnosti moderna galerija, ampak širše v polju kulturne politike. Zdaj, meni je bil pa Zoran izjemno pomemben tudi zato, ker je imel izjemno velika izkušnje z delom v kulturi. Jaz sem bil pa le še kakorkoli mladenič, precej zelen in sem se že hotel hitro učiti. Leta so tekla, sodelovali smo zelo intenzivno. Ves čas smo imeli pred očmi, kje zdaj najdeti poslopje, ki bi in v katerem bi naredil sedež Mednarodnega grafičnega likovnega centra. Nenadoma je Zoran prišel na idejo, da bi to naredil v Tivolskem gradu. Lahko bi tudi rekli iz današnje perspektive, da je bil to Art Boys Club. Kaj se je z vso to mrežo zgodilo po njegovem odhodu? Zdaj, če govorim iz lastne izkušnje, ko sem pred 10 leti prevzela to mesto direktorice Mednarodnega grafičnega likovnega centra, lahko rečem, da je se ta mreža že popolnoma razblinila. Mogoče je na okno te zgodbe ta, da se v današnjem času treba te mreže kontaktov graditi bolj sistemsko, medinstitucionalno in nekako paziti na to, da
da niso odvisne samo od ene same osebnosti. Vse premalo, kar je to zavedanje, zakaj je vredno imeti ene tovrstne redne mednarodne kulturne dogodke pri nas, kot je bil grafični bienale, kot je bil kasneje bienale industrijskega oblikovanja, kot so kakšni redni knjižni sejmi mednarodni ali karkoli podobnega, zaradi tega, ker se s tem predstavljamo svetu. Koliko je vredna ta investicija, ki jo država v takšno prireditev vlaga? Torej, že iz tega Kržišnikovega primera je iz knjige zelo jasno povedano, v trenutku, ko imamo eno prireditev, ki poteka v Ljubljani redno, kaj v letu ali dveh sledi, sledijo povabila Slovencem, kakovostnim ustvarjalcem v tujino, če se štejemo zdaj vse skupaj, je bistveno manjši vložek v eno domačo kulturno prireditev, ki jo redno izvajaš, kot pa, da bi vsem tem Slovencem hotel financirati gostovanje v tujini.